ki med 2% letno lahko pričakujemo do 3, ne, iz vidika najem, oddaje nepremičnine. Ne. Pa marsikdo si to niti ne zna izračunati. Je pa res, da ima pa blazno močan psihološki učinek. To pomeni, da je nekaj, kar obstaja, je nekaj, kar lahko primemo, je nekaj, o čemer ne rečemo, lahko živimo. Je nekaj, kar je morda za naše otroke, pa če tudi potem ne bo. Skratka, Slovenci še posebej smo znani po tem, da se zelo čustveno navežemo na nepremičnine, še posebej lastne, in dokaz temu so ogromne stare nepremičnine, dotrajane nepremičnine, in tudi to je v Sloveniji velik problem, ko o teh nepremičninah v hišah ne, ostajajo starejši z minimalnimi oziroma bi rekla raje mizernimi pokojninami in ne morejo živeti. In njihovo življenje bi bilo lahko popolnoma drugačno, če bi le bili sposobni se od njih ločiti, a ne? Ker zakaj govorim? Zato, ker dejansko bi si lahko privoščili lepe rente, šli v oskrbovana stanovanja in tako naprej. Tako da še enkrat ponavljam, danes res ni čas za investicijo, v nepremičnino govorimo kot investicijo. Ja. Drugo je pa nakup, drugo je pa vedno reševanje stanovanjskega problema, a ne? To je pa druga zgodba, ampak bova še verjamem, da veliko o tem tudi povedala. To je bilo, se pravi, kot si poudarila, iz vidika naložbe. Kaj pa iz vidika bivanja? Torej, nekje pač moramo bivati, želimo si bivati v recimo solidni ali pa vsaj primerni nepremičnini. Pa ste iz tega vidika kdaj delali računico? Ali se bolj splača stanovanje najet, nepremičnino najet, pa jo imeti tako, kot, oziroma bivati v taki, kot jo trenutno potrebujemo, ne večje, najem seveda lahko hitreje menjaš kot lastniško nepremičnino. Torej, je bolj smiselno najet, plačevati sproti najemnino in nikoli imeti česa svojega, ali najet kredit, kupiti in se ukvarjati s temi stroški zraven, tudi lastništvo prinaša določene obveznosti in stroške. Ja, veliko smo delali kalkulacije, ne? In jaz bi recimo veliko krat slišim, no, ko svetujem strankam ravno na tem področju, ker sem konec koncev tudi specializirana financiranje, ne? Veliko krat slišim, mečemo denar stran. Ampak dajmo narediti nek plastičen prikaz, ne? Če danes damo za najem 500 evrov ali 400 evrov, govoriva za Ljubljano, tukaj vas bom pa prosila vi, ker res obvladate ceno. Recimo enosobno stanovanje bi bilo 400 evrov. Koliko bi recimo bilo to stanovanje, če bi ga želeli kupiti? Recimo 120 tisoč evrov. 120 tisoč evrov. No in zdaj imamo na drugi strani, v večini primerov, nimamo nič lastnih sredstev. To pomeni, da bi potrebovali 120 tisoč evrov kredita. In 120 tisoč evrov kredita pomeni višji obrok, kot je na drugi strani nepremičnina. Najemnina. Okay. In to si lahko vsakdo izračuna. Koliko je 120 tisoč evrov na 20-30 recimo leta. Ne? In potem moramo mi še tem stroškom prav tako dobro, se v najemu imaš tudi stroške, prišteče vse ostale stroške. Torej, rezervni sklad, vzdrževanje, amortizacija. Tako. Ne? Tako da veliko krat se zgodi, še posebej velja za Ljubljano, da je najem predvsej odstopa od tega, če bi mi želeli to nepremičnino kupiti. To še posebej velja, ko je vrednost nepremičnin še višja. Tako visoka. Ker bodimo danes iskreni, za 120 tisoč evrov dobiti jo danes, v teh časih je praktično že skoraj nemogoče. To je prvič. Zakaj? Ker se na drugi strani je povpraševanje tako veliko, da se vemo, kaj se zgodi, stepajo se za to nepremičnino, ker so prišli na trg tisti, ki investirajo in jih praktično poberejo, ker hitro ponudijo več kot pa tisti, ki se borijo za tisto svojo prvo nepremičnino. Ne? In kot smo rekli, ne, pride do tega, da moramo hitro razmišljati o višji vrednosti nepremičnine. Tam so pa krediti višji. In takrat je vprašanje, ali smo res sposobni odplačevati takšen obrok kredita na takšno dobo. Sami ste zelo lepo rekli, ne? Jaz vedno strankam rečem, je ena razlika velika med najemom in pa kreditom. Pri najemu greš lahko danes ven in bo kakšen mesec, dva pretekel, preden boš moral spet iz drugega stanovanja, če tako rečemo. Ne? Ko si pa enkrat zavezan, a ne? Pa to ni hec. Takrat pa morda res dvakrat, trikrat nekaj ne plačaš, potem pa verjetno že prodajaš.
In banke, po mojih izkušnjah, niso tako grobe, ne, da bi se želeli na vsak način znebiti tega kreditnega odnosa, bi želeli prodati nepremičnino, ampak pa vendar, ko se ponavadi zalomi, se res zalomi. In takrat na dan pridejo vsi tisti, ki računajo na dražbe, ki bodo iskreni, takrat so to mnoge priložnosti, pojavijo. Ljudje smo že kar malce navajeni, da se na prvo dražbo nihče ne prijavi, vsi čakamo drugo, po možnosti tretjo. In potem imamo tiste zgodbe, katerim sem bila priča recimo leta 2010, ker takrat je bil tudi nepremičninski trg v vzponu in je padel. Ne? In takrat sem bila priča, ko sem delala še recimo v banki, ko so ljudje hodili, želeli prodati nepremičnino, pa niso mogli. Oziroma, na eni strani smo imeli vrednost nepremičnine, kot bi danes rekli, 150 tisoč evrov je bilo vrednost stanovanje, takrat je bilo samo še 80 tisoč. Recimo, ne? In potem, in kot vidiš enkrat v realnosti take padce, realne, ti imaš pa kredita še 130 tisoč evrov. Si v nekem začaranem krogu. Začaranem krogu, ne. Torej, kljub temu pa smo omenili, da tradicionalno Slovenci pa smo navezani na lastništvo in še velika, velika večina, kar težko je spremeniti to miselnost, da nekoč bi nekaj imel svojega, ne, da če že plačujem, da saj na koncu, če imam le srečo ali pa če se nisem zakalkuliral, nekaj imam, kar pomeni, da previdnost in pravilno preračunati in predvideti vse, kreditiramo se za 20, 25, 30 let, za tok časov naprej je težko načrtovati karkoli, a ne? Na kaj vse pa moramo biti pozorni in pomisliti? Vem, da se strokovnjaki, najbolj smiselno je se na strokovnjaka tudi obrniti. Prej smo se pogovarjali, da v banko na koncu pridemo po denar, ne po nasvet. Vi pa ste pravi naslov za nasvet. Kakšen nasvet je, na kaj vse mora stranka pomisliti, preden se odloči za nek kredit? Ja, zdaj, če odgovorim še na to, še na ta del, ki ste lepo omenjala, ne, na koncu je res, glede na naše pokojnine, ki jih imamo, tista nepremičnina, ki jo imaš, vsaj nekaj, ne, da rečeš. Ampak kar je pomembno je, da prilagajamo svoje okolje svojim potrebam, če tako rečem. Ker kaj se v praksi dogaja, ne, recimo kar vidimo, ne, pride 58 let stara gospa, ki živi v trosobnem stanovanju, si je dala izračunati pokojnino, ta bo znašala 650 evrov, se pravi, tik pred upokojitvijo, ne, je zazvonila alarm, joj, kaj bom zdaj, ne, in pričemer ima že stroškov praktično s tem stanovanjem, skoraj da tam nekje. Ne. In kaj v takem primeru? V takem primeru je treba nujno prilagoditi življenjski prostor. Torej, iti v manjšo nepremičnino, jo to prodati, še posebej v teh časih, seveda potem sledi zelo dober plan, ker tega denarja ne sme zmanjkati, ne, v naslednjih 20-30 letih, koliko še prestane življenja. To morda kot zelo pomembno stvar, se pravi, da enostavno prilagajamo te potrebe. Ko smo par, recimo, ali samski, je manjše stanovanje in potem počasi rastemo. Ne, da si na zalogo pravzaprav plačujemo 3-4 sobno stanovanje oziroma se potem v dvosobnem drenjamo, ne, tako, da smo mečkom bolj prilagodljivi. Tako. In zdaj, če se lotimo tega vprašanja, ne, na kaj vse biti pozoren, tukaj je ogromno pasti. Pravzaprav ne vem, če jih je še kje več, kot jih je tukaj, ko se ti nekje zadolžuješ na tako dolgo dobo. O tem, na kaj zares vse paziti po alinejah po odmoru. Prav. Super. Hvala. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV.
Lepo pozdravljeni. Čeprav smo v oddaji Nepremičnina, imam za vas v novičarskem predahu eno bolj mobilno novico. Evropski teden mobilnosti, ki bo potekal septembra tudi v Ljubljani, bo letos posebej izpostavil pozitivne učinke hoje in kolesarjenja za zdravje. Kot izpostavljajo na Ministrstvu za infrastrukturo, so lahko aktivne oblike mobilnosti z uporabo ustreznih oblačil in opreme primeren način potovanja v vseh letnih časih. Kot so danes sporočili z ministrstva, kjer teden mobilnosti koordinirajo, so v času pandemije COVID-19, ki je še dodatno izpostavila pomen skrbi za javno zdravje, hoja, kolesarjenje in druge aktivne alternative avtomobilskemu prometu finančno dostopna in zdrava izbira za dnevne poti. Letos bo Evropski teden mobilnosti potekal že 20-tič. Poteka pa seveda tudi nepremičninski pogovor v studiu Figovec, pa mu skupaj prisluhnimo še naprej. Pozdravljeni. O pridobivanju financ, kredita, denarja za nakup nepremičnine govoriva danes s mojo gostjo Ano Vezovišek. V tem drugem sklopu najne oddaje sva obljubili gledalcem, da se bomo lotili korak po koraku. Na kaj vse biti pozoren, na kaj vse pomisliti, če se le da, oziroma na kaj kot strokovnjaki upozorite stranko pri najemanju hipotekarnega oziroma kredita, financ za nakup nepremičnine. Ja, kar je dobro opozoriti, jaz bom z veseljem delila vse tiste pasti, bom rekla, oziroma napake, ki jih opažamo potem pri strankah, recimo. Ne? Kot prvo je gotovo to, da se prepogosto prenaglimo. To pomeni, da kupujemo s čustvi in tisto nepremičnino, recimo imamo nek okvir v glavi, ampak kaj, ko vidimo neko drugo nepremičnino, ki ta okvir preseže in zelo hitro iščemo še dodatna sredstva za to, da to kupimo. Poenostavljeno gremo preko svojih zmožnosti. To se zelo pogosto dogaja. A ne, kako pa oceniti svoje zmožnosti za 20, 15, 30 let naprej? No in zdaj se bom ravno tukaj tega dotaknila, zakaj osebno rečem, vse banke so super, jih nujno potrebujemo, iz večjih vidikov, ampak po drugi strani moramo v banko priditi lepo denar in ta mora biti najcenejši, ki ga lahko dobimo. Zakaj oziroma kako te okvirje določiti? Ne? Zdaj, če delamo neko primerjavo z banko, banka oceni neko kreditno sposobnost. Vsi vemo, kakšna je minimalna plača, toliko nam mora ostati, oziroma gledamo, če je, ne vem, 1500 evrov neto, imamo polovico, ne, potem so tretjine in tako naprej. In navajeni smo priti v banko in rečemo, a mi lahko poveste, koliko kredite lahko dobim? In to je prva napaka. Mi moramo vedeti, kakšne so naše sposobnosti in kakšen obrok si mi lahko privoščimo. In velja eno tako zimzeleno pravilo, ki se je pogosto izkazalo v praksi kot zelo dobro, ker so mi stranke rekle hvala vam, ker sem ga upošteval, in to je naslednje. Če danes živimo v najemu ali živimo pri starših in razmišljamo o tem, da bi si kupili nepremičnino, potem imamo tudi približno v glavi, kakšen obrok bi si lahko privoščili. Ne? No, dajmo od danes naprej, oziroma od prvič, ko se vsede plača na naš račun, ta znesek dati na stran. Okay. Kaj ampak poleg najemnine? Če je najemnina, recimo, gremo za razliko. Ne? Če bi bila najemnina 400 evrov in ugotovimo, da bo obroka 650, damo razliko, torej 250 evrov na stran. Če živimo pri starših, pa pomeni, da bomo dali 650 evrov na stran. In zdaj bom povedala, kaj se v praksi zgodi največkrat, da ljudje ugotovijo, da niso pripravljeni še na ta korak. Koliko časa bi tako dajal na stran, da rečeš, zmorem, hočem in seveda se bo treba čemu verjetno odpovedati, sem se pripravljen odpovedovati nekmu luksuzu, ki sem zdaj prvoščil. Pol leta je tisto obdobje, ko bi mogel najmanj dati na stran. Bom pa dala en popravek, pri čemer se ne smemo nečemor odpovedovati. O čem govorim? Če bomo mi danes se začeli nečemu odpovedovati, me zanima, kaj bo kasneje, ko se pridružijo otroci. Kaj bo kasneje, ko pride do izpada prihodkov? Kaj bo kasneje, ko zbolimo? In tako naprej, in tako naprej. Doba 15, 20, 25, to so tako dolge dobe, da sama rečem,
da se redko najde nek posameznik ali par ali družina, ki se mu v tem obdobju nekaj ne zgodi. Bodmo iskreni. Imamo ločitve, imamo bolezni, imamo smrti, imamo izgube služb. Skratka, ne, če smo realni sami do sebe, zgotovo nekje v tem obdobju dolgem nekaj nas počaka. Ne? In zato moramo mi že danes narediti vse, da bomo na te najhujše scenarije, kolikor smo lahko pripravljeni. Ne? Sama pogosto se malo pohecam pa rečem, da ja, sem ubijalka san. Ena trenutke, ampak z jasnim zavedanjem se to potem tudi ljudje vsi strinjajo z mano oziroma v večini, da ko rečem, da sem raje ubijalka teh sanj, ki jih imamo danes, ki jih konc koncev lahko realiziramo čez leto ali dve, kot pa kreatorka nočnih mor. Ker kreatori nočnih mor so pa vsi ostali, ki se danes ne ukvarjajo s posamezniki, ali bodo to zmogli čez naslednjih 15 let in tako naprej. Ne? Okay. In če preizkus, tale preizkus prestanemo, pol leta dajemo na stran in ob temu še vedno solidno živimo, oziroma tako, kot želimo, kot si predstavljamo, da bomo živeli naslednjih 25 let, recimo. Potem pa le odidemo na banko, ali tudi če ne, moramo še kaj naštudirati? Tudi če ne, tudi če ne. Pravilno je, da še ne gremo, ne? In bom povedala, ker čisto pravilno bi bilo, in spet mogoče napaka, ne, ki jo ljudje ponavljajo, zadolžijo se do maksimuma v smislu, aha, ok, zdaj smo mi teh 600 evrov dali na stran, recimo, 650 smo imeli primer, in zdaj se ne nekaj nabralo, wow, ne. V bistvu tukaj je plus dvojni, sam sebe oceniš, občutiš, po drugi strani se ti pa nekaj nabere, ne. In rečeš, wow, pa sem končno nekaj privrčeval, se da, ne. Ampak, zakaj pa nismo še čist pripravljeni? Ker mi nikoli ne smemo iti v nakup nepremičnine, ko postrgamo čisto vsak zadnji evro. Ne, strokovnjaki zagovarjamo in govorimo o treh vrečah denarja. Prva vreča denarja je transakcijska vreča, to je tista, s katero živimo z meseca v mesec, če tako rečemo, pri čemer ne smemo živeti od plače do plače, torej moramo znati živeti z denarjem. Druga je likvidnostna, no in ta je ključnega pomena. To pomeni, da ta likvidnostna vreča mora biti polna, koliko ta znaša. Po navadi mi govorimo od 3 do 12 kratnih poprečnih mesečnih izdatkov, ampak koliko točno za posameznika se vedno to izračuna. Moš imeti veliko več podatkov. Ampak ne, če gre že malo nekdo po sebi zdaj to zračunati, aha, ok, družina porabi 2000 evrov, Ana rekla, ne vem, minimalno 3, pa rečemo, da se drži minimalnega, čeprav v praksi je to po navadi premalo, bi bilo že 6. Ne. Se pravi, tega se ne smemo dotikati. Ta vreča je namenjena registraciji, dopustom, ne? Ja, ne. Ta vreča je namenjena temu, da kaj pa če. Kaj pa če pride korona, ki nihče prej ni poznal. A ne? To je bil tak pokazatelj, oh, wow, še nekaj obstaja. Ne? Ker prej bom iskrena, ljudje niso želeli slišati, da obstaja izpad dohodka, da obstaja bolezen, da vse super, fajn, da pač se s tem ne obremenjujemo. Ne? Pa vendar sem zagovornica tega, če si ti pripravljena, ne, si tudi energetsko močnejši in delaš v smeri, da se ti res nič ne zgodi. Tako da to je ključno. In ko imamo te dve kljukici, ko smo ugotovili, da ta obrok pa res ne, nam bo omogočal normalno življenje naprej, potem pa lahko se gremo banko pogovarjati za financiranje. In na banki vprašamo, oni povejo, ali moramo sami vedeti, koliko let bomo lahko odplačevali in kakšna je obrestna mera in ja, še so ostale ja, podrobnosti. Tukaj so pa zdaj potem novi izzivi, ne, kako se zdaj vse na to spoznati, kaj vse pazati. Ne. Pravilno bi bilo, da mi povemo, ker mi poznamo svojo finančno sliko, bodimo iskreni in se mi ne želimo prezadožiti. Jaz sama, kot nekdanja bančnika, konc koncev, ajste, bankirju je vseeno, je to 30 let, boljš bi mu bilo 30, ker boste več obresti preplačali, a ne? Če smo čisto iskreni. Ampak ne loviti, mi smo zagovorniki, da je maks 20 let doba financiranja. Vem, da marsikdo ne pride skozi, ampak potem se vprašajte, a res greste v to zgodbo ali ne. A ne? Sej so primeri, ko je daljša doba, ampak tako, kot, da imajo ljudje mogoče malo občutka. In ko gremo na banko, ne, je že čisto drugače, če ti prideš in rečeš, poglejte, jaz bom zmogel ta obrok, sem si že dal na stran. Naš družinski proračun je takšen, mi delujemo tako, nimamo limitov, ne, mimo grede, ko gremo po stanovanjski kredit,
pozabimo na limite, pa potrošniške kredite in tako naprej. Bom dala en mogoče konkreten primer, ki sem ga imela prejšnji teden, mladega para, ki želi graditi hišo. Ne? In sta želela biti pač informacije, glede kako se zdaj zadolžite. Ne? No in ta mladi par ima danes dva limita, gotovinski kredit in pa leasing. No in temu so želeli dodati stanovanjski kredit, s katerim bi, ker vsi dobro vemo, da se lahko tudi obstoječe dolgove poplača, pustimo, da moraš vedeti na kakšen način, ker se dobri dolg, ne, če rečemo poceni dolg, dragega ne želi poplačevati, ne, ampak o tem ne bomo zdaj. Tako da, in njihovo vprašanje je bilo vse, to je čisto enostavno. Ne. Ampak moj odgovor je bil jasen. To je nevarna zgodba. Ker morate vi najprej sebi dokazati, da zmorete delati s tem, kar imate danes. Ne. In se vprašati, zakaj že do danes niste uspeli se znebiti teh slabih dolgov, če mislite, da je to enostavno. Ne? In to manjka velikemu številu ljudi. Zakaj? Ker samo ugotavljam točno to, ne, da se začne potem lomiti. Če ti se tukaj zakalkuliraš in se preceniš, in še posebej pri gradnjah, ne, pa bova to tudi kasneje v detajle, tam je največkrat, se pravi, neka napačna kalkulacija zadaj, in ti najemaš nek dodaten kredit, greš čist preko svojih zmožnosti. In potem, ko slišiš te zgodbe, ko ti ljudje rečejo, že dve leti nismo bili na dopustu in zraven tri majčke na otroke, a ne, potem veš, zakaj govoriš to, kar danes recimo jaz govorim. A ne? In to so vse taki dobri primeri, kot sem rekla, jaz vem, da tisti trenutek ljudje tega ne želijo slišati. Jaz se tega zavedam. Ampak življenje je samo eno. In če ga bomo v tem časovnici, ne, če ga se bomo tukaj zakalkulirali, bo hudo boleče. Kako kalkulirati, da ne bo boleče in da bodo naše zgodbe lepe po odmoru? Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. I don't mind to slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Dobrodošli nazaj v mojo družbo. Obvestiti vas moram namreč o novi prenovi, ki nas čaka v Ljubljani. Vlada je v načrt razvojnih programov uvrstila 4 nove obrambne projekte, med katerimi bodo obnovili tudi vojašnico Edvarda Peperka v Ljubljani, s čimer želijo zagotoviti pogoje za namestitev in delovanje do 1200 pripadnikov vojske. Tako bodo prenovili 19 objektov, vključno s kuhinjo z jedilnico, nastanitvenimi objekti, garažami in skladišči ter fizikalno-kemijskim laboratorijem. Odstranili bodo 6 in uredili 15 objektov, med njimi nastanitveni objekt, garaže in delavnice, pralnico vozil, rekreacijske površine, objekt vojaške policije in atletsko progo. Vrednost projekta je 40,5 milijona evrov, financiral pa se bo iz projekta Investicije Slovenske vojske. Toliko za danes od mene, vi pa uživajte v pogledu oddaje Nepremičnine še naprej.
Dragi gledalci, v oddaji o nepremičninah danes o finančnem vidiku in iskanju pravzaprav finančnih sredstev za nov vezovišek za nakup nepremičnine. Seveda pogovarjava se o premišljenosti in premišljenem pristopu k nakupu oziroma k zadolžitvi. Prišli sva do tega, da nikar se zadolževati za več, kot se boste predvidoma lahko odpovedovali oziroma namenjali svojih osebnih sredstev naslednje kar nekaj let. Obstajajo sicer tudi krajši krediti, verjetno za nižje zneske, ne, ni potrebno, da govorimo samo o 20-30 letnem obdobju. Tudi krediti, ki se izplačujejo za gradno po etapah. Vemo za izraze variabilna, fiksna obrestna mera, pa pribitki, pa temeljna obrestna mera, morda za naše gledalce nekaj o tem. Se pravi, kaj poleg tega, sposodili si bomo 100 000 evrov, preračunano jih bomo vrnili 140, recimo, tisoč evrov, ampak vmeso pa še, ne? Še dodatni stroški, ki jih pa ne smemo spregledati. Ja, cena je v bistvu financirana čisto na koncu pride. Mi temu rečemo, da to je pač izbor tistega produkta, ki je na koncu. Ne? Prej moš pa ti poskrbeti res za vse te temelje. Jaz bi morda dodala še na mesto mogoče neko pravilo, ki bi se ga bilo tudi fino zapomniti, ali pa priporočilo je, koliko se zadolžite. Ne? Zadolžimo se, če so naši prihodki znašajo 100%, predstavljajo 100%, je kategorija bivanje lahko zajeda 30% našega proračuna. Zdaj, in bivanje spada tudi na kup. Podarek, točno tako. V to bivanje mora pasti notri tudi obrok. Ali je to najemnina, ali je to kredita. Ne? In tukaj, ne, če pa gremo v banko, zato smo na začetku rekli, ne, pa 30% ni velik problem za njih, če smo čisto iskreni. Grejo lahko tudi do polovice zadolžitve. In zato, in zakaj smo pa zdaj mi prišli do 30%? V zadnji je toliko ene kalkulacije, ki je tako logična, da bolj ne more biti. Če pogledamo, da v bistvu ne bi smeli živeti od plače do plače, to pomeni, da bi mogli najmanj nekih 20% delati odmika tako za dolgoročne cilje, tako za kratkoročne. Smo prišli na 80, ki nam jih preostane. Potem imamo tukaj avto, ki je zelo močna kategorija, če tako rečem, kje je hrana, kje so otroci, kakšen vrtec, ne, šole, kje, ne, bivanje smo rekli, da je lahko maks 30 in boste videli, kje je še vse ostalo. Kje so še oblačila, pa zdravje in tako naprej. In od tukaj grejo te kalkulacije. To ni nekaj, da se nekdo zmisli, ampak to je nekaj, kar pije vodo. In vsi tisti, ki grejo tukaj čez, potem vidijo druge izzive. Ne? In če se zdaj vrnemo, aha, ok, smo na banki, imamo tudi krajše dobe. Ne? Seveda, kar je tudi ključno, recimo, ne? Ljudje ne vedo, v čem je razlika med kreditom zavarovanim s hipoteko in kreditom, kjer plačamo zavarovalno premijo. In to so ponavadi krajše dobe, a ne, lahko so do 10 let, lahko je 15, tudi to gremo lahko do 20. Ampak ljudje pogosto mislijo, ah, ne, mi pa hipoteke ne bi dali, mi bomo pa raje plačali premijo za zavarovanje. Ne? Pri čemer, poudarjam, plačilo zavarovalne premije ni v primeru, da se nam kaj zgodi. To plačilo, strošek zavarovanja, ki ga imamo napisanega v kreditni pogodbi, torej ni neko življenjsko zavarovanje. Gre za strošek, ki ga plačamo na mesto banke, če tako rečemo, v primeru, da mi ne moremo več odplačevati tega kredita, bo banka to terjatev odstopila zavarovalnici in nam bodo oni potrkali na vrata. Torej, še vedno bomo odplačali, ne bo zavarovalnica odplačala. Še vedno bomo morali odplačovati. Po mojih izkušnjah je tukaj malce bolj agresiven pristop, če tako rečem. Se pravi, tukaj nam prej potrkajo na vrata, tukaj so minimalni stroški ali bomo rekli terjatve, zaradi katerih potrkajo na vrata. Tako da ne gre ta, bom rekla, napačno mišljenje je treba, ne, odpraviti, prepričanje. Ni res, da je razlika. Se pravi, po drugi strani sem pa presenečena, ker ljudje plačajo 2000, 3000 evrov, pa tudi več tega stroška, samo zato, ker nimajo te prave informacije, da ni razlike. Ni razlike.
Na koncu, mislim, v bistvu, kot sem rekla, je, prej vam bodo potrkali, ker ste samo številkica. Banka vas pa vse osebno pozna, ne? Tako da to, mogoče, to je tak močno napačno prepričanje. Potem, če gremo naprej, a ne, ljudje najemajo potrošniške kredite za recimo neko renovacijo. Ne? Zakaj? Obrestne mere so, ne vem, krat dva, krat tri. Govorimo o razliki med potrošniškimi in stanovanjskimi krediti. Ne? Potem recimo ljudje nimajo te predstave, a ne? Ok, ko smo spet pri banki, ne? Imamo nakupne premičnine, pa moramo imeti še za opremo. Zdaj, pustimo to ob strani, da to je itak smrtna nevarna kombinacija. A ne? Se pravi, jaz tega osebno ne bi podpisala. Ampak, za vse tiste, ki gredo mimo, ne, kar jaz govorim, mi bomo to šli, meni je vse, no, ne, ne, mislim, morate spet paziti, ne, najemajo dodatni potrošniški kredit. Torej, najprej hipotekarnega za nakup, ne, ja, premičine potem, dodatno, včasih, iz mojih izkušenj, ja, tudi za plačilo are tudi, potrošniški tudi, kredit. Tudi. Za plačilo, ne vem, naslednjih 90% hipotekarni, ja, kredit. Ja. Za opremo za obnovo kopalnice še dodatnih limit. Ja, ja, in ja. Potem si pa res čist. In to je res grozljivo. Vse ti tisti tak misliš, da boš zmogel, ampak ponavadi je to, mislim, to je stres, to je velik stres in je res, tako bom rekla, nezaželen in zakaj bi ga sploh imel, če to ni potrebno. Ne? Tako da recimo, to so take res pogoste napake. No, potem, ok, potem pa rečemo v redu, zdaj pa mi vemo, kakšen obrok, kakšna doba, a ne? In zdaj smo pa pri variabilnih, fiksnih, kombiniranih, EOM-ih in tako podobno. Ne? Nekaj smo se že naučili. Ne? Naučili smo se recimo to, da primerjamo ponudbe. A ne? Ampak, ne? Mali hudiček, pravimo, se skriva v podrobnostih. In banke, moram povedati, da kljub zakonu, ki je bil, a ne, spremenjen in je bilo pozorilo, da ne banke ne smejo pogojevati. Ne smejo pogojevati sklenitev varčevan, zavarovan in kartic in limitov, ne na zadnje, tudi ja, to se dogaja, zato, da imaš nižjo obrestno mero. In seveda stranka, ko ti zahtevaš neko ponudbo, dobiš neko ponudbo in zberaš tisto, kar se ti zdi najbolj primerna. Samo, kaj se dogaja v praksi, na kar opozarjamo, je to, da pred podpisom pogodbe dobiš v pogodbo nekaj, kar prej ni bilo dogovorjeno, ne? Spravi, dobiš nek pogoj, v katerem nisi bil seznanjen. Torej, natančno prebra tudi to pogodbo, ne? Tako kot vse v življenju. Zelo natančno, ker bom dala primer, smo imeli zadnjič nek stanovanjski kredit, ker ni bilo res nobenih drugih pogojevanj, razen transakcijski račun, ki bodimo iskreni, ta je obvezan, ne? Ampak če ti dajo nek drag paket, ne? To lahko pomeni v sami obrestni meri, če ste prej primerjali samo obrestne mere, tudi 0,3 in 0,4 odstotne točke razlike. Prej ste pa mogoče za 0,1 gledali, kam bi šli. Obrestna mera nižja, tako, ampak ne, tako, ne? Paketak zraven, nekaj skritega zraven, neka mesečna tako. Obveznost, ki jo je treba. In je to naspet na dobo 20-ih, 30-ih let, lahko govorimo hitro o kakšnih 10.000 evrih, a ne? Razlik. Zaradi, bom rekla, takih malenkosti navideznih, ki pa lahko zelo veliko pomenijo. Ne? In če gremo razlika, variabilna obrestna mera, oziroma, ja, variabilna obrestna mera pomeni, da je vezana na medbančno obrestno mero, med katero si banko sposojajo denar in vemo, da je zdaj ta Euribor negativen, in pa maržo banke, se pravi bo pisalo Euribor plus pribitek banke. In ta je seveda nižji od fiksne. Ne? Potem imamo pa na drugi strani fiksno obrestno mero, ki so mimo grede danes na zgodovinsko nizki ravni. To pomeni, da ne, takih ni bilo, saj jaz ne poznam. Ne. Če smo imeli leta 2010 fiksno obrestno mero kot primerjava 6,5 odstotke, ne. Danes pa govorimo okoli 2, ne, celo tudi manj, a ne. Je to seveda wow, dan pa noč. Ne. In imamo že fiksne res nizke. Ne. In zdaj, kdaj se za katero odločiti, to je sicer odvisno od posameznika, jaz vedno tako rečem, ne? Če ste špekulantje, potem zbirate variabilno. Če pa niste špekulantje, potem pač zberete fiksno. In za večino naših gledalcev verjetno je fiksna trenutno ja. Bolj priporočljiva. Ana, približujeva se koncu najne oddaje, hitro je šlo, obljubim, naslednji teden se spet vidiva, ker
absolutno morava to temo nadaljevati. Si pa sabo prinesla tudi dve knjigi in danes v današnji oddaji podeliva knjigo Adio finančni stresi. To je tale knjiga. Ja. Ker vedno postavimo neko nagradno vprašanje, se mi zdi pa ta tema zares težka. Se bova danes odločili drugače. Uh-huh. Knjigo bova podelili komu? Podarili bova tistemu, ki bo dal najboljši razlog za to, zakaj bi jo dali ravno njemu. Tisti, ki jo čuti, da jo najbolj potrebuje, tako, da bo najbolj prav prišlo, tako. Da bo najdu kakšen nasvet in da mu te finančni stresi ne bojo krojili zdaj življenja, predvsem pa ne v negativnem smislu. Tako. Ana, za danes hvala. Naslednji teden nadaljujeva absolutno s temo kreditiranja. Niti se skoraj še niso dotaknili nepremičnin, tako da, dragi gledalci, hvala za danes. Naslednji teden se gledamo na Ljubljana TV. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni v oddaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Ponovno pozdravljeni nazaj v našo družbo. Takole še vedno je z nami tukaj Špela Frlic, ki je tudi vodja pripovedovalskega festivala.